Prva odprava 9 študentov se je iz Kopra odpravila 8. julija. 2 dni kasneje je na pot krenilo 13 mariborskih študentov, iz Ljubljane pa se je domov vrnilo 21 pohodnikov. Vse 3 trase, Koper, Ljubljana in Maribor, so tako narejene, da pridejo za nekega laika pohodnika, za enega študenta, ki drugače z leta ne hodi veliko, da ni zahtevna. To pomeni, ne gre se zmeraj po najbližji poti, da bi se sekalo neke hribe, ampak gre v bistvu večino makadam, gost, kakšne take poti, ki so v bistvu čim bolj lahke, zaradi tega tudi mogoče po kilometrih malo dlje, ampak to, kdo v bistvu vsi lahko pridejo od štarta do cilja, da ni preveč zahtevno. Do večjih poškodb letos ni prišlo. So pa v Novo mesto, kljub nekajdnevni hoji, vsi prišli polni energije in dobre volje. Marsikaj se je zgodilo. Zgubili smo se tudi. Iskali smo dobre poti, srečali smo dobre ljudi, spoznavali smo Slovenijo, bilo nam je lepo. Bolje je bilo dobro, res vsem priporočam, da grejo naslednje leto z nami. Jaz sem iz Ljubljane prišel, jaz sem drugačna ekipa, sem spremljal naše pogumne pohodnike. Super so se držali, bolje je bila, vsi so bili navdušeni, vse je bilo super. No. Dežja ni bilo, tako da je bilo super. V redu je bilo, no. Jaz sicer sem avgal to, ko sem prvi dan falil. Ampak drugač po poti je bilo ono super, no. Veliko narave, malo ceste in to je to, ono, dobra družba. Na novomeškem glavnem trgu jih je, tako kot vsako leto, pričakal župan Alojzij Muhič. Prireditelji pa sicer obljubljajo, da bo pohod Grem domov v Novo mesto ohranil svojo tradicijo tudi v prihodnje.